Pozdravljeni. Kljub temnim oblakom nad veliko nagrado Avstralije začnimo z našim uvodnim prispevkom. In najprej nekaj trenutkov spremembi barvne scheme pri tovarniški ekipi Renault. Kot vidimo, so dodali tisto klasično rumeno barvo, zaščitni znak Renaulta, kateri je podoben kot rdeča barva pri Ferrariju. Dobrodošla sprememba in mislim, da se vsi mi navdušenci strinjamo s tem, da Renault, kateri ne bi bil rumen, ne bi bil pravi Renault. A pojdimo nazaj k veliki nagradi Avstralije. Ta ima dokaj dolgo tradicijo, prirejajo jo od leta 1928 in prvikrat se je zgodila na Phillip Islandu, kraju, kateri je bolj znan tistim navdušencem nad MotoGP. Nato se je pojavila v raznih kategorijah motošporta tudi v Tasman Cupu. Del cirkusa svetovnega prvenstva Formule 1 postane dokaj pozno, glede na svoj klasični status, namreč leta 1985. Bila je bistveno drugačna od tiste, ki jo poznamo danes. Namreč ni bila prva dirka na koledarju, temveč zadnja. Ni se odvijala na progi v Albert Parku, temveč po ulicah mesta Adelaide. Zelo zanimiva dirka, zmeraj izjemno priljubljena, tako med vozniki kot med gledalci. Sprememba je prišla leta 1996, predstavijo jo v Melbourne, v Albert Park, kot sem že povedal, in iz zadnjega mesta v koledarju je prišla na prvo mesto. To prvo mesto je obdržala še danes z eno samo samcato izjemo. Namreč leta 2006 so v Avstraliji prirejali tudi IB Gre Commonwealtha in zaradi tega so zaprosili, da je dirka za Formule 1 bila nekoliko kasneje. Tretja na vrsti. V vseh teh enkratnih trenutkov, v katerih bi se lahko spomnili pri veliki nagradi Avstralije, bi rad danes potegnil pozornost na tisto nesrečo, ki jo je imel Mika Hakkinen leta 1995. Izjemno huda nesreča, kjer je bil Mika tudi v komi in katere posledice čuti še danes. Izgubil je del svojega sluha, a to ga ni ustavilo kasneje, da bi postal dvakratni svetovni prvak Formule 1. Leto kasneje, leta 1996, je tudi Martin Brundle imel dokaj dramatičen in hud trk na veliki nagradi Avstralije. Njegovega Jordana je v bistvu razpolovilo, a Martin Brundle jo je odnesel brez najmanjše poškodbe, kar je seveda pozitivno. A poglejmo, kaj lahko pričakujemo od velike nagrade Avstralije. Zopet se bom oprl na tiste vrednosti, katere nam daje Pirelli. Izjemno dobri in kvalitetni podatki in ker imamo enake mešance pneumatik v sezoni 2019 in 2020, sem najprej preveril, če se je kaj spremenilo v teh vrednostih in seveda logično, ostale so iste. Z eno dobrodošlo spremembo. Letos imamo na razpolago kar dve vrednosti več, traction pa braking. Dobrodošla sprememba, ki nam lahko marsikaj pove. Če pogledamo progo in te številke, ki nam jih daje Pirelli, vidimo, da sam asfalt ne nudi velikega mehanskega oprijema, namreč logično. Tu se v letu zgodi le ena resna dirka, dirka za svetovno prvenstvo Formule 1 in ogromno umazanije je na samem asfaltu, ter ta plast gume, ki jo nanesejo pneumatike, je minimalna. Vidimo, da imajo bolidi kar se da visok aerodinamični oprijem, tisti bočni mehanski je minimalen, izredno dosti pospešujejo in zavirajo visoke vrednosti v teh kategorijah. In če pogledamo izbor pneumatik, ki so ga naredile ekipe za letošnjo dirko, bomo videli kar zanimiv razplet. Namreč mešanice so iste, C2, C3, C4, to se pravi tisti srednji izbor, enako kot lani, da ne bo pomot. A če primerjamo lanski in letošnji izbor, vidimo kar nekaj sprememb. Predvsem pri Mercedesu so vzeli en set medium pneumatik manj ter izbrali en set soft pneumatik več. Pri Ferrariju in Red Bullu so ostali na lanskem izboru z eno zanimivostjo pri Ferrariju. Tudi lani so imeli asimetrični izbor, a letos so ga naredili zrcalnega, kot vidite na grafiki.
pri ostalih ekipah vidimo trend, da so šli vsi malce bolj proti tistimi mehkejšimi mešanicami. Seveda treba je poudariti, da pri Renaultu so ostali na istem izboru, a tudi lani so že imeli 10 setov soft pneumatik. Od tistih, ki so ostali najbolj na tradicionalnem izboru, so bili pri ekipi Racing Point. Isti izbor tudi tu kot lani, a imajo le 8 setov soft pneumatik, pri tistih medium in pri tistih hard so pa zelo, zelo aktivni. Zgleda, da bojo na prostih treningih opravili kar nekaj testov. In sedaj poglejmo, kako se je razpletala lanska dirka, da bomo lahko skupaj dali kakšne napovedi, kaka bi bilo lahko strategija za to veliko nagrado. Če pogledamo izbor pneumatik in kaj se dogajalo lani, vidimo, da samo en postanek, verjetno tisti začetni del na soft pneumatiki, nato tisti drugi del na medium pneumatiki. In če nekako tako špekuliram, tisti edini postanek nekje med 24. in 30. krogom, kajti vidimo, da tisti predčasni postanek okrog 15. kroga ni obrodil sadov. Kar je treba poudariti, je tudi to, da lani so pri Ferrariju, po mojem osebnem mnenju, napravili kardinalno napako pri menjavi pneumatik. Namreč tistemu vozniku, ki se je ustavil prvi pri 15. krogu, so dali medium pneumatiko, tistemu, ki se je ustavil bistveno kasneje, pa hard, kar je nekako skregano z logiko in upam, da letos te napake ne bodo ponovili. Videli bomo sicer, kako se bodo stvari obnesle, to je tisto, kar lahko povem sedaj, preden so šli praktično bolidi na progo. Jutri prispevek pred kvalifikacijami in videli bomo tudi vse novitete. Hvala za vašo pozornost in nasvidenje.